Pri snemanju oddaje Sanski moški skušamo res zmanjšati odpadke in sledimo navodilom zelene produkcije. Tamle vam ločujemo odpadke v biorazgradljivih vrečkah, imamo papir, embalažo in pa ostale odpadke po barvah in po imenu za tiste, ki smo barvoslepi. Potem, če se spomnite še v šoli v naravi, imamo te šalčke, ki se pač vmes operejo in jih potem lahko še enkrat uporabiš. Se pravi, vsi v produkciji pa uporabljamo tudi te bidone, uporabljamo fair trade kavo, ni na kapsule ali pa instant. Se pravi, krožnike in pribor, to je vse ta pravo, ni nobene plastike, nič ne vržemo v bistvu stran, ampak se samo umije. Vsak dan je na voljo tudi vegi meni in spodbujamo, da pojemo tudi čim več zelenjave. Povsod na setih, kot tudi na terenu, pa uporabljamo LED luči, zato ker so bistveno manjši porabniki elektrike in s tem tudi malo prišparamo. Smo pa le na Gorenjskem. Tako, tole pa naša garderoba, ful veliko si probamo sposojati, no tist, kar pa že kupimo, gremo potem v fundus, da se lahko uporabi za naslednjo sezono ali pa karkoli. Kar pa damo prati tudi, pa uporabljamo take vrečke iz naravnih materialov in potem gre to v pralnico na mokro pranje, ne na kemično, tako da... Fajn. Tole pa naša kuhna, glede, zelo dobro skrbijo za nas, res se trudijo, da bo čim manj odpadka. Če kaj slučajno ostane na nekakšni vljubki, se to mogoče ponuca naslednji dan za kakšno juhico, ali pa kaj tazga, potem imamo tukaj recimo kruh, ki je ostal od zajtrka. Tole bo danes v bistvu bojo rakel kruhovi cmoki. Tudi tako, če kaj ostane recimo za kosilo, se potem da kot malco ali pa kot večerjo. Se pravi, vse, kar je pa odpadkov, se pa tukaj izvaga. In se napiše na take razpredelanca, zato da res vemo, koliko gre papirja, koliko mešanih, koliko stekla, koliko tega gre. Te podatke potem damo v Albert kalkulator, ki potem zračuna naš oglični odtis. V Albertu našamo različne informacije, od prevoženih kilometrov, s kakšnimi vozili smo jih uporabljali, do kakšne materijale smo zbirali, kakšno energijo uporabljamo, LED luči, navadne luči. In na podlagi vseh teh vnošenih podatkov si na konc projekta potem lahko izborimo eno, dve ali tri zvezdice Albert certifikata, kar pomeni, kako ekološko oziroma zelena je bila naša produkcija.